trpi kot mi, te mama svari. Ko nas zagledaš, dvoma več ni, smo največje face na zemlji tej, največji mojstri od rojstva naprej. Mi smo tako kul, mi smo tako kul. Nula Kelvina. Bolje golob na strehi kot avtomobil na strehi. Klavituri smo dve leve. Ja, pa ja. Alfa Romeo. Ljubezen na prvi pogreb. Naša največja želja je nastopiti na TV oddaji Astitut na odpadu. Ne moramo se odločiti med Georgem Martinom in Gašperom Kržmancem. To je George Martin. Ste mislili fena? Imamo enega fena. Skozi ga sabo nosno, Klemen Pokrš. Naš prvi fen. Četrtinka, polovinka, celinka!